Dame in gospodje, reporter Milan, sem ponovno na sedi resnice na ulicah našega mesta, da napravim še eno anketo. Namreč verjetno ste že slišali za zgodbo o Blejskem otoku oziroma natančneje za cerkvico na Blejskem otoku, za katero je tisti župnik začel zaračunavati vstopnino 3 evre. No, na to so se seveda odločili, da vstopnine ne bo, ampak zdaj naj bi vstopnina spet bila, kajti cerkev je dotrajana in obnova naj bi se financirala ravno iz te vstopnine, ki naj bi se zaračunavali. Zanima, kaj o tem mislijo Mariborčanke in Mariborčani. Zdaj sem tukaj v mestu in ne morem verjeti, koga srečam. Majster in Tonček na delu spet. Vam bom kar pristopil do njih, upam, da ne bo ta preveč jezna. Dobar dan, reporter Milan, pozdravljen na zdravo. Milan, jaz servus, Tonček, kaj zdravo. Si od novega leta, te nisem vijel. Ja, zdravo, Tonček. Servus, čuješ? Prosim. Ja, samo da mu povem, zdravo, majster. Jaz bom svinja, veš. Kaj boš? Svinja bom, bratranec mi je posodil, veš, ima celi komplet, je lani kupo, pa samo malo bom... da umijem, pa to pod pohorem bom, jaz. Ja, kaj to govoriš, taj? Ja, v soboto, pod pohorem, svije, pa gremo nut, ne, tako se reče. Kam malo, ja, no, tak se reče, ne, malo vlakeca, malo nekaj z ričkom, tako narijal, pa, ne. Pusta sobota, je! A ja, ti opusti, govoriš, ne. Ja, da je lahko, lepo, prosim, bi... Kak je zdaj to bolj pomembno tega, celo mesto, bro, v temi, sem pride. Če nekdo fit, samo... Pa kak je fit? Celim fitan za celo mesto, bil ga bom. A, samo malo to sem prišel vprašati, kaj vi dva menite, zdaj, če sta že ravno tu, o tem, da bo zdaj spet stopnina 3 evre za Blejsko cerkvico. Ja, pa kaj te, jaz se bolj za sebe brigam, jaz zdaj ne bi to. Ja, kaj zdaj za sebe, majster? Kaj pa, kaj si malo tiho? Ne, prosim, najgrbo ve. Pa zadnji, če v bazi tiho, ste glih razlagali, da tudi Blejski bog, tudi pa najdražji na svetu. Pa boš neho! A? Kaki bog? Celi bog je en, kaki Blejski bog? Ja, pa tak ste rekli, no, da tudi ne draži. Če recimo štiričlanska familija gre v cerkvico na Bledo not, se prikloni Bogu, malo pozvoni, pa je 12 evrov. S tem, da tak morajo imeti nar v polivinilasti vrečki, pa zadi not, ne? Pa lepo, te kaj te lavo, lepo? Samo malo, kak to misliš? Ja, vse so plavat mogli prek, ne? To še pleteninara niso zravno računali. Pleteninara? Pa pletnara, pa le... Tonček, lepo te prosim, pa kaj si ti normal, pa kaki pleteninar, pa kaj ga te... Pa to jaz nisem nič govoril, kaki Blejski bog, kaj ste vi nori? Bog je en. Pa mej neko spoštovanje, no lepo te prosim. Kaj te tebe briga, če tam 3 evre, tu imaš vse za stojn. Kaj te to briga? Vse zadnjič se lepo povedli. Tak dalje bo šlo, pa bomo enkrat nedeljo zjutraj bliži, pa jih bo 20 samo primaši. Oni iz Ormeža si mlade potakajo, ovi računa, vstopnino, vse to nikam ne vodi. Nehaj! Ne morem ga. Nehaj, kaj mene, kdo, kaj sem jaz rekel? Kaj sem jaz rekel? To si govoril, majče. Jaz nisem rekel nič. A tak, zdaj pa samo rečite, da ni res, da ste zadnjič razlagali, da je stari foter bil vite, stara mati pa tkuga umrla. Pa da bote zdaj zaračunovali. Samo malo, zdaj pa se res več nič ne vem, ne, zakaj se... Ne, sve nekaj treba rešilca poklicati, se pa ni normalno. No, kaj je to misel s tem? Jaz sem dal primer, jaz s tem, da nisem rekel nič, tam se pač oni župnik samo odloči, vse cerkev je njihova. Kaj mi jaz se zdaj tu mešam? Mene ne nekaj tu, da bo bolj za mano neke griže metali, špičane pa to. Ne. Ne, jaz vam samo tak povem. Jaz sem rekel, da to se meni zdi noro, ker to neka pač zgodovinska kulturna dediščina zapuščina. Jaz sem rekel, če bi bil, pa ne stari foter moj, neki prednik, kak je stari foter trotl, stari foter je bil v nemški vojski. Da če bi bil neki pra dedek vitez, da bi ja šel pa bi viteško dvorano Mariborskem gradu zakleno, pa bi rekel, zdaj pa 10 euro stopnina, ker je to naše. Ali pa da če bi pra babica, ne pa babica trotl, s to angine ni imela, če bi umrla za kugo, pa kužno znamenje bi si jaz rekel, to bolj naše, pa saj ga ki slika to znamenje na trgu, bi mi rekel, daj mi 3 evre. No reč pa te boredar, to ti fotoborat nekam potisne, samo to je bilo zgolj primerjava, trotl, kaki pleteninar. A da ni tak, kaj pa ko ste rekli za primerjavo, to je isto, kot da bi ena banka recimo dala ful velike objesne mere, pa pol da vem več not ne bi hodil. Kaj bi dalo? Objesne mere, velike. Lahko. Aha, ja, dobro. Kaj si ti? Dame, gospodje. Pa ti si neizobražen. To je bila še ena resnica, da nas vidiš ne pozabite. Resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.